Zalika in Gusti. Bilo je v davnih časih, ko so bile poti med reko Rabo in Muro poleti še prašne, jeseni blatne, pozimi pa komaj prehodne. Gospodje so po njih potovali s konji, kmetje s kravjimi vpregami, siromaki pa peš. Vsi pa so na njih srečevali goslarja Gustija in plesalko Zaliko, se nista imela doma, zato sta bila ves čas na poti. Potovala sta od križišča do križišča, od vasi do vasi, od mesta do mesta in prinašala med ljudi veselje. Ustavljala sta se na trgih in sploh vsepovsod, kjer so jima želeli prisluhniti. Prav od srca sta kdaj zaigrala in zaplesala tudi v samotni ravnici, kjer so se z njima poveselile le živali. Ljudje so imeli radi Gustijevo muziko, a še bolj jih je zasvajal Zalikin lahkonogi ples. Ko se mu je namreč vsa predala, je bila res videti, kot da ne bi bila od tega sveta. Njene bose noge so poskakovale kakor mladi zajčki v rosni travi. Njeno telo se je zibalo kakor vrbijo v pomladnem vetru in njen obraz je sijal kakor jutranje sonce nad ravnico. Bila je mlada in lepa, da ji ni bilo enake v deželi, in njen srčni smeh je bil nalezljiv. Ko so ga že oddaleč slišali, so ljudje na poljih odložili motike. V gostilnah pa so še najbolj lačni pozabili na žlice. Zdelo se jim je, kot da se je v njeni bližini za hip ustavil čas. V srce pa je smuknilo nekaj lepega in ga pogrelo. Naneslo je neko pomlad, da je šel kraljevič iz Blatograda k reki Rabi lovit po strvi. Njegova razkošna kočija se je ustavila na vogalu, kjer se je zbralo že veliko ljudi. Stali so v krogu in zrli v godca in plesalko, ki sta jih zabavala svojo redko veščino. Kraljevsko spremstvo je premamila radovednost in mladi kraljevič, ki je slišal Zalikin zvonki smeh, je po dolgem času stopil med ljudi. Kakor začaran je zrl njeno vitko telo in iskre iz njenih črnih oči so mu razvnele srce. Ne da bi se tega sploh zavedal, se je premikal vse bliže in bliže, dokler se naposled ni dotaknil njenih vihrajočih oblačil in jo ujel za dlan. Nikoli še nisem videl ničesar lepšega, kot je bil tvoj ples, je dejal kraljevič, ko je Gusti odložil svoje gosli. Nikoli še nisem slišal ničesar bolj veselega, kot je tvoj smeh, je objel Zaliko, ki je presenečena zastala. Zato ti zdaj ponujam svojo kraljevsko roko in ti tu pred vsemi obljubljam, da ne bom nikoli snedel besede. Še z ničemer nisem bila tako počaščena in ganjena, je odvrnila Zalika in mu poljubila kraljevsko roko. Tvojega snubljenja pa žal le ne morem sprejeti, saj je moje srce že oddano Gustiju. Le zaradi najine ljubezni je v njem toliko sreče in veselja, da to lahko poklanjava tudi drugim. Prelepa si in vse tvoje je preveč dragoceno, da bi lahko pripadalo potepuškemu goslarju, se je namrščil kraljevič. Le jaz ti lahko v tej deželi ponudim dom, ki bo vreden tvojega imena, je bil prepričan. Imela boš resnično vse, kar boš želela, in vsi moji služabniki ti bodo dan in noč na razpolago. Ničesar drugega si ne želim, kot le ta ravninski veter v laseh in Gustijevo roko, ki me varno vodi po še tako zaraščenih poteh, mu je dopovedovala Zalika.
Kdajkoli si boš to zaželel, rada prideva na dvor in se poveseliva s tabo. A zdaj me prosim pusti z njim, ki ga imam najraje, ga je skušala prepričati. A le kraljevičeva beseda je bila seveda tista, ki jo je bilo v deželi treba spoštovati. Zaliko so služabniki odvedli v pozlačeno kraljevsko kočijo, Gusti pa je sam ostal na prašni poti. Potoval je od križišča do križišča, od vasi do vasi, iz mesta v mesto, kakor je potoval vsa ta leta, le da je bila njegova pesem zdaj žalostna. Pel je o svoji brezmejni bolečini, da so poslušalcem prišle solze v oči, pa tudi pri srcu jih je stiskalo, a pomagati mu seveda ni mogel nihče. In tako so tekla leta. Zaliko so namazilili z dišečimi olji, jo odeli v svilena oblačila in jo ukronali za kraljico. 7 strežnic je dan in noč skrbelo zanjo in 7 strežnikov je bilo ves čas na voljo. Kraljevič je dal vsako jutro iz daljnih dežel pripeljati zanjo najboljšo jedačo in pijačo. Najboljši glasbeniki iz vse dežele so igrali budnice in najboljši plesalci so jo skušali zabavati ob večerih. Toda Zalika je ob tem le zapirala oči in se ves čas svojega bivanja na kraljevskem dvoru ni več niti nasmehnila. Tudi kraljevič, ki jo je imel iz vsega srca rad in jo je na vse načine skušal usrečiti, je bil zaradi tega žalosten. Žalost se je naselila v Blatograd, da je še ni bilo take, saj se je niti stoletni starci niso spominjali in tudi njihovi dedje jim niso o njej pravili. Tedaj sta šla kralj in kraljica neko nedeljo na trg na kravji semenj. Zanesla je prav po naključju tja pot tudi goslarja Gustija, ki je svojo žalostjo obhodil že vso deželo. Ko je Zalika že oddaleč zaslišala njegove gosli, je takoj prepoznala njih glas. Stopila je iz zlatih šolenčkov, stekla med ljudi in zaplesala na sredi trga, kot bi jo bil ponesel vrtinec. Njen srčni smeh se je razlegal naokoli, da so trgovci pozabili na kupčije in so kar raztresali denar. Kralja, ki je vse to videl in slišal, je stisnilo pri srcu in obšla ga je misel, ki se je ni mogel več otresti. Prišepnil je svojim služabnikom, naj poskrbijo, da popotni godec zvečer ne bo zapustil mesta. Nato sta se s kraljico vrnila na dvor. Ponoči se je kralj skrivoma pritihotapil do Gustija, ki je spal v hlevu za furmansko gostilnico. Prosil ga je, ali lahko samo za en dan zamenjata svoji opravi. Želel se je namreč preobleči v potujočega goslarja, saj je upal, da bo tako lahko razveselil kraljico in privabil na njen obraz smeh, ki si ga je tako zelo želel. Gusti je kljub vsej svoji silni žalosti ostal dobrega srca in nesrečni kralj se mu je zasmilil, zato je sprejel ponudbo. Slekel je svoja ponošena in razcapana oblačila in si nadel pozlačeno kraljevsko opravo. Kralj pa si je oblekel v njegove cape in si obesil gosli čez ramo. Gustija,
ki mu je kraljevska uprava nad vse pristajala, so stražarji pospremili na dvor in po dolgih letih je preživel noč z Zaliko. Ko pa je zjutraj pred grajska vrata prišel potujoči godec, v njem niso prepoznali preoblečenega kralja, zato so ga nagnali. Gusti je tako postal kralj. Na kraljičin obraz se je vrnil nasmeh, ki se mu nihče ni mogel upreti. Kralj pa je do konca življenja potoval od križišča do križišča, od vasi do vasi, od mesta do mesta in pripovedoval svojo čudno zgodbo, ki pa je ni nikoli nihče verjel.